Pa veš kaj še bi jaz rad, jaz se bi tudi tako že gre. Tam, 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 tam. Čak, kje je to zvok že? Marko, a bi ti lahko ta sprednji konc dol vzel? Ja. Tako, tako da vidva... To misliš? Ja, štine, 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 vidva štine išče ta. Vidva, čakaj, čakaj, ne še, ne še, Marko. Malo, malo, malo še. Če mi ste rong za tebe. Lahko greš? Lahko. Ja, no te rete ko nogo še. Če pa gleda gasilke, da lahko bolje. Gasilke pa tudi moš videti, viš? Veloma, kar koli je to, ne? Meni čo zanimivo je, da ni, ne vem kakolike razlike, ne? Kako dober demfer je, če ne gledaš, ne? Malo dobil strin, ampak globino pa to pa vse ima. Vse eno, ampak koliko še vse eno ta demfer usti ven, ne? Tako. Ker ona harmonika, tudi noja je vse zadumfano. To je tako zadumfano, da ne moš reči. Veš, mogoče za to vpliva, ker je ta mrež, ta tako nate, ko je nam vse reči.